Kaj bo vaša prioriteta, zakaj si boste prizadevali naslednjih 5 let v Evropskem parlamentu? Zagotovo bojo prioritete povezane z tem, kar si je Evropa že dodala kot strateško smer in pa s sedanjimi problemi. To je finančno-gospodarska kriza, na katero po mojem mnenju moramo še naprej odgovarjati s trajnostnim razvojem. Tako da bom sama delala na področjih, ki so povezana z ustvarjanjem novih delovnih mest, dobrih delovnih mest, torej delovala bom na področju gospodarstva, podjetništva, okolja in pa kot ženska v politiki tudi na področju enakih možnosti.